Miho 3, Jason GL in Gorjan Slojze sta dosegla kilometrski čas 1.24.3. Drugo mesto, štartna številka 1, Tina T. in Matko Franc, 1.24.3. Štartna številka 7, Surija Noble, 4-letna kobila, potomka Šala, Noble in kobile Sisi Desi, v lastništvu Rumpret Andraža, v Zuhiju Rumpret Nec, KK Šetjernej. Štartna številka 8, Volvo, 5-letni Šrevec, potomec American Reliance in kobile Vespe 2, lastnik je voznik Selinšek Smiljan, KK Maribor. Štartna številka 9, Lovnilo, Vita, 4-letni Želivec, potomec Hotfridža Ozloja in kobile Lontine, v lastništvu Vita Cel D.O.O. v Zuhiju Osolnik Matej, KK Solžice Ljubljana. Štartna številka 10, Anabel Kraun, 3-letna kobila, potomka Viskega Krauna in kobile Aranče, v lastništvu Hrovat Domen in Hrovat Jerneja, v Zuhiju pa Hrovat Jože, KK Komenda. Štartna številka 11, Kulerman, 4-letni Želivec, potomec Nimic Hanovra in kobile Caroline, lastnik Judež Božo, v Surkiju pa Judež Jože, KK Šentjernej. Tam države, štartnička ena in tri, prvo tako nekaj v nervoze, na štartu. Seveda, prav vsi nastopajoče, vključno z avtoštartom, dobijo navodila iz sodniškega avtomobila in štart. Štart je uspel, tam je najbolje uspelo poštartati, štart je številki 1, Joha V. Joha V v letošnji sezoni in štart eno drugo mesto, tukaj iz Šentjerneja in za Brilski dirk. Torej predkazači, da se da dva polna kroga, to je bom do se tukaj približal, malo je štartna številka 3 mesa, potem se da tukaj štartna številka 3 in 6. Torej je Lila, ki ima, to da se tukaj 4 je v zadju Clementina. Torej na prvih dveh prednjih pozicijah, štartne številke 1 in 2. In na tretjem mestu potem štartna pozicija 3, kar se vidi, da so jih štarta oziroma da so odlično poštartali. Tam se sedaj Clementina Oze prebija kar po notranji strani, očitno Freja pušča toliko prostora. Štartna številka 11, Kublai Khan diskvalifikacija, torej številka 11, Kublai Khan diskvalifikacija. Na prvih štirih pozicijah pa zaenkrat še vidno nič novega, torej predkazači je še en cel krok. Poglejmo, ali bo kdo toliko pogumen, da bo sedaj začel napadati, vendarle prva in druga pozicija, Joha V in Vinesa. Potem Clementina Freja, potem je tu Lovilo, Vitna, Adobel Kram, Lucky Man, Volvo, Surija Nov, gre po zonani strani tudi Lepi Maj. Že prej diskvalificira Kublai Khan, ki seveda nadaljuje del po zonani strani, sedaj na Volvo v galopu. Torej Volvo uspel je popraviti, na prvih dveh mestih pa še vidno nič novega. Sedaj je tam Freja popustila. Tudi Clementina Ozi se odloča za napad, ali bo to uspelo. Lonilo Vita tam na četrte mesto, Anabel Kraun tudi že se približuje. Mislim, da je Vinesi zmanjkalo moči.
prvo pozicijo še vedno tam drži Johave, torej še vedno Johave, Ana B. Kraun sedaj v galopu. Poglejmo, kakšen bo razplet in sedaj ciljna ravnina. Ali Johave ali vendarle Klementina. Johave ali Klementina. Kdo bo torej močnejši, zaenkrat bolje kaže Johave in tako Johave zmaguje, Klementina na drugem mestu, Loni Lovita na tretjem, Lucky Maj na četrtem. To so seveda neuradni rezultati, prvo tri uvrščene.